Ne, ja. Kaj pa, če bi mi danes tukaj v muzejski hiši v Semiču prebrali eno pravljico? Si za? No, katero pravljico bi pa mi da prebrali? Pokaži mi. Ha? Zajčka? Zajčka, ajde, bova. Zajček, Mihec, Dolgouhec. Zajček, Mihec je imel svoje prebivališče pri Lužici v Gašparjevi lozi v Mladičkem brezju. Bil je vedno dobre volje. Veselo je skakljal naokoli in se požrešno pasel v deteli Prešernovem lazu. Pripravljen je bil vedno povedati kakšno šalo. Najbolj zgovoren je bil ob večerih, ko so se gozdne živali zbirale na zajčjem hribčku in kramljale. Zajček, Mihec, Dolgouhec je prišel vedno zadnji, a imel je zmeraj prvo besedo. Krohotali so se tako hudo, da jim so skoraj popokali trebuščki. Zajček Mihec ni živel sam, ampak je imel v svojem brlogu tudi prijateljico, zajčico Mehurko. Ime Mehurka je dobila zato, ker je imela zelo velik trebušček, saj je pričakovala mladičke. Zgodilo se je, da je zajčka Mihca ves teden vsak večer ni bilo na kramljanje. Živali so bile zaskrbljene, kaj nekaj se je zgodilo. Sklenile so, da bo šel zgodaj zjutraj z Majbučko pogledat, kaj se je zgodilo. Mihca in zajčico Mehurčko je našel v njem gnezdu zaobjokala. Radovedno je vprašal, kaj se je zgodilo. Mihec je ihtel. Lisica, lisica cicifujka, nama je pojedla mladičke. Včeraj jih je Mehurka skotila, ko sva zajčico prišla s paše. Zajčko ni bilo več. Ojoj, kako nama je hudo. Zmaj Bučko jo je to lažil. To bom jaz uredil z lisico cicifujko. Odšel je v cicifujkin brlog in jo grdo ozmerjal. Celo tako se je razjezil, da jo je kar premikastil. Od takrat se niti približati ni več upala zajčku Mihcu in zajčici Mehurki. Neja, kaj pa še imajo tukaj v muzejski hiši v Semiču? Poglej, kaj pa je to? Bel pesek. Bel pesek. Zakaj pa misliš, da je ta pesek tukaj? Hm? Kaj so pa tole? Dajva pogledat. O, to so pa neke šape gor. Kaj so to? Šape. Dajva pogledat, čigava pa je ta šapa. Veš, tukaj lahko pa pogledala, čigava je. No pa dej. Pokaži, katera si imela, to si imela, ne? Tole, katera bo čigava bo. Oh, to je šapa, veš kaj piše tu? Od rjavega medveda. Oh, amaš, Aleksandra, imaš še ti tam kakšno šapo, dejmo pogledati. To je meseč, kakšnega kakve srne. Poglejmo, kaj pa to? Katera je ta šapa, ki jo ima Aleksandra? To, to je pa zjav divjega prašiča, piše tu. Ta šapa. Lepo, dejmo še kakšno pogledati. Tak se da tudi utisni. Wow. Tako. Aha, to imamo spet od rjavega medveda, ne? Lepo. Kaj ni to kakva zajca? Misliš, da je od zajca? Ja, kje? A, mogoče pa res. A, res je, imaš prav. To je plod poljskega zajca. Vidiš, tu se la vse prepričamo. A? Kaj so pa ta drevesa, ki imajo bela debla? To so bele breze. Bele breze. Si vedela, da so bele breze to? Kako se pa imenuje naša pokrajina, v kateri živimo? Kje mi živimo? Živimo v Semiču in v? Beli krajini. Po čem se pa imenuje Bela krajina? Po belih brezah. Po belih brezah, ja, tako je, bravo. Pa še tukaj sem jaz prej nekaj upazila, lej, tu so še neke živali. Ne? Kdo je tam v odzadju? Kdo je tam? Katera tista žival, tista ptica? Sova je, ja, sova. Kaj pa to? Kaj pa ta kup tukaj? Kaj je ta kup tukaj? Tole. Kaj
mislim, kaj je to? To? Ja, kaj bi bilo to? Krma. Krma? Aleksandra, kaj ti praviš? Neka mravlišče, ne? Najbrž je mravlišče, ne? Ko si mravlico naredijo, takšno veliko mravlišče. Kaj je pa tam, v muzejski hiši?